Bomo samo pomenili in bomo povedali vse, kaj se je zgodilo. Gremo. So vse obeležili? Ja. No, povejte, kaj mu je? Pretres možganov. Zdravnik mu je prepovedal vse kakšen napor, odpočiti si mora. Veste kaj, počitek v tej hiši ni najbolj pametna ideja. Tukaj je ogromen otrok. Ja, no pa kaj? Ja, pa kaj? Mislim, kocke so posod po tleh.